vrstna homeostaza dinamičnih, večsmernih odnosov in razmerij. Tokrat se bomo posvetili tistim, ki določajo slovensko porabje. Nihče ne bi mogel trditi, da so bile posebnosti porabja doslej raziskovalno zanemarjene. Res pa je, da so bile redko predstavljene na enem mestu in zbrane v enem zborniku. Posrečilo se nam je pritegniti sodelavce Filozofske fakultete v Ljubljani in v Mariboru, Fakultete za humanistične študije Univerze na Primorskem, Fakultete za humanistiko Univerze v Novi Gorici, Inštitutov v okviru Znanstveno-raziskovalnega centra SAZU, Inštituta za narodnostno vprašanje, sodelavce Pedagoške fakultete v Sombotelu in slavističnega oddelka Univerze Eötvös-Loránd v Budimpešti. Več profesorjev srednjih in osnovnih šol in celo nekaj študentov. Kongres bo potekal dva dni v obliki plenarnih in sekcijskih predavanj. Naslovi tematskih sklopov, ki so se oblikovali iz prispevkov nastopajočih, so enaki kakor naslovi rubrik v kongresnem zborniku, se pravi med narečjem in knjižnimi jeziki, zgodovina jezika in besedil, književnost v porabju, Prekmurju in Italiji, književnost med kulturami, kultura in šolstvo v porabju in ob dveh okroglih obletnicah rojstva poklon pesnikoma Danetu Zajcu in Svetlani Makarovič.